Dobrodočili dobrodošli na šestem tradicionalnem slavnostnem dobrodelnem koncertu Barbare Celjske. Letos ga Rotary Klub Celje Barbara Celjska posveča počastitvi spomina na kratki preminulega prijatelja, zgodovinarja, magistra Branka Grobelška, direktorja osrednje knjižnice Celje, športnega in kulturnega delavca, humanista, izjemnega človeka, ki je s svojim znanjem, klenom, pokončno osebnostjo, izrazitim občutkom za solidarnost in pravičnost, ter izjemno človeško toplino povsod tam, ker se je poklicno ali zasebno obrestoval, pustil v neizmi se počal. Postal nam bo velikem in trajnem spominu. Nocoji so z nami tudi njegova ženska sopotnica, ter sodelavci posebne knjižnice Celje. Kot je to že verovali, pa nocojšnji koncert Barbare Celjske posvečamo tudi dobrodelnosti. Zato me veseli pogled na razprodano veliko dvorano celjskega doma. Vaša prisotnost, cenjeni gostje, je namreč pogoj in temelj za uresničitev namena nocojšnjega večera. To je, da v prijetni glasbi in prijetnem druženju zagotovimo sredstva za donacije tistim, ki so pomoči najbolj potrebni. Rotary je svetovno združenje svobodnih ljudi z visokimi pričakovanji na svojih članov tudi dela, vrednot, odprtosti in pripravljenosti za dobrodelno delovanje. Temelj našega delovanja je iskreno prijateljstvo, ki ne pozna razlike glede vere, rase, narodnosti ali političnega prepričanja. Načela in vrednote torej, ki so v današnjem prebudiček usmerjenem svetu, vedno vedno prisotni. Naše delovanje na zven je usmerjeno na pomoč vsem tistim, usoda iz tega ali onega razloga prisilila v stisko pred tistim mladim, ki se svojim talentom in delom obetajo nadpovprečne dosežke na področju umetnosti. Živimo v času, ko se zaradi političnih in ekonomskih sporov med elitami ljudje še posebej nemočni in ranljivi. Vse preveč se jih zato znajde onkraj meje človekovega stvarnega življenja. V takšnih razmerah sta delovanje in pomoč dobrodelnih organizacij še tako pomembna, kot da dovolj ja ne bi povzročala že človeška nespametnost, svoj davek je tudi narava. Le dober teden dni nazaj je voda podna ujma ponovno razdejala Slovenijo. Poplave so prizadele tudi ljudi iz našega območja, zato smo se Rotaryju, Rotary Klubu Barbara Celjska, odločili, da sredstva zbrana z nocojšnjim koncertom namenimo, kateri od podivjale vode najbolj prizadetih so šolo v izdelju otroci. K izpolnitvi cilja nocojšnjega dobrodelnega dogodka ponesta glasba. Ta pomenljivo izraža, kar ni mogoče povedati in učenje ni mogoče učati. Dve nesmrtni mojstrovini klasične glasbe, Peti časi baročnega skladatelja Antonija Vivaldija in istoimensko delo argentinskega skladatelja Astorja Piazzolle, ki je s svojim tangom Boeom dihnil nove življenje tradicionalnim klasičnim oblikam. Se je redko srečala na koncertnih odrih. Pod okriljem Hiše kulture Celje nas bosta skozi letne čase pripeljala vrhunska violinista Tanja Soc in Matej Has, ki bosta nastopila za orkestrom Hiše kulture Celje pod vodstvom majstra Simona Toršaka. Preden pa se prepustimo glasbi in govorite, da se v imenu prijateljic in prijateljev Rotary Kluba Barbara Celjska zahvalim vsem, ki ste zato pokarno mogoče uspešno izvedbo nocojšnjega koncerta. Vsem prijateljem, organizatorjem, donatorjem in sponzorjem, ki kljub neugodnim časom pogledali našo dobrodelno dejavnost in seveda vsem mladim umetnikom, ki nas bodo za glasbo vodili skozi nocojšnji večer, prijateljstva in dobrodelnosti. Po koncertu vse vabimo stransko dvorano, da še nekaj časa ostanete z nami in si zmenimo ta besed. Спасибо.
pesništvo, orkester Hiše kulture Cerge in solista, violinista Tanja Solnski in Matej Haas pod vodstvom dirigenta Simona Dvoršaka. Izvolite. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.